Za župana v mestni občini Murska Sobota se na lokalne volitve odpravljajo 4 kandidati. Kandidat iz vrst Socialnih demokratov je magister javne uprave Damjan Anžel, ki je zaposlen v mestni upravi Murskosoboške občine, predtem pa je delal na upravni enoti. Doslej ni bil politično aktiven. Po njegovi oceni se na volitve z listo kandidatov za člane mestnega sveta podaja s pametnimi idejami ter izkušeno ekipo. Na novinarski konferenci in predstavitvi je Damjan Anžel povedal: To je zame posebna čast in tudi velik izziv, ki ga bom seveda zmogel, ker imam ob sebi izredno močno ekipo pametnih ljudi in pa tudi pametnih idej za nadaljni razvoj mestne občine Murska Sobota. Vsekakor pa tudi energijo, ki jo pridobivam vsak dan od občanov in občank, s katerimi se srečujem. Biti župan mestne občine Murska Sobota je izredno velika odgovornost. Občanke in občani so v zadnjih 2 mandatih lahko videli, kako se lahko občina razvija, če ima dobrega župana, ta pa močno ekipo. V času dr. Aleksandra Jevška je Murska Sobota naredila kar velik razvojni preboj in čar mestne občine Murska Sobota je tudi v tem, da je v teku še kar veliko projektov, odličnih projektov, ki jih bom kot župan mestne občine Murska Sobota tudi izvedel, se pravi dokončal in pa tudi pozneje nadgradil. Moja vizija za prihodnost mestne občine Murska Sobota in tudi regije Pomurja temelji na 3 ključnih stebrih, to pa je sodelovanje, razvoj in pa sobivanje. Vse te naštete lastnosti so dejansko izredno med seboj povezane in so ključnega pomena. Se pravi, sodelovanje je ključnega pomena za nek razvoj v neki skupnosti. Razvoj sam pa je potem ključen za sobivanje. Eno brez drugega ne gre. Naša volilna kampanja bo potekala tako, da bomo čim več med ljudmi, da bomo slišali njihove potrebe, želje in lahko že sedaj povem, da bomo veliko tega, kar bomo slišali na terenu, tudi vključili v sam program in tudi izvedli. Občani bodo imeli možnost, da svoje želje potem izražajo tudi preko participativnega proračuna in dejansko že zdaj napovedujem, da bo del sredstev iz proračuna namenjen za participativni proračun, kjer bodo občani in občanke lahko potem sami vplivali na investicije, se pravi, ki bodo v mestni občini, s tem tudi na njihovo kvaliteto življenja. Murska Sobota kot taka, mestna občina mora biti dejansko motor nadaljnega razvoja, tako mestne občine kot same regije in dejansko si bom prizadeval, da bom potem po volitvah povezal tudi vse župane in županje, da dogovorimo tisto nadaljno smer regije, da kamor bomo regijo tudi popeljali, da še dvignemo to kvaliteto življenja v sami regiji. Seveda, brez gospodarskega razvoja občine niti infrastrukture, saj sta ti 2 področji izjemno med sabo povezani in dejansko si bom ves čas prizadeval za večji gospodarski razvoj, ki bo potem rezultiralo tudi, kar bo potem tudi rezultiralo na sami podobi mesta, infrastrukturi, lepših ulic, razvijanja primestnih naselij, za samo višjo kakovost bivanja v naši mestni občini. Ekipa Socialnih demokratov, mestne svetnice in svetniki, je izkušena ekipa, ki je tudi že v prejšnjih mandatih pokazala, da ima znanje, da sprejema pravilne odločitve za korist občanov in občank. Delati bomo začeli na polno že takoj in dejansko mestna občina Murska Sobota potrebuje poklicnega župana, ki bo 150% pri delu in sam si bom za to tudi prizadeval. Podporo kandidatu za župana Damjanu Anželu je izrekel Dejan Židan, državni sekretar na gospodarskem ministrstvu in kandidat za mestnega svetnika. Naš kandidat Damjan Anžel predstavlja nadaljevanje, predstavlja kontinuiteto
8-letnega ponovnega hitrega razvoja Murske Sobote, za katerega si želimo, da se nadaljuje. Njegova prednost je, da ima celovito podporo dosedanjega župana, sedanjega ministra, dr. Aleksandra Jevška. Njegova prednost je, da je bil 2 leti, če lahko tako rečem, v UKU pri dosedanjem županu, in njegova prednost je, da je dober kandidat brez nahrbtnikov in kandidat, ki bo razvojne projekte, ki pa so že nastavljene, o katerih se pogovarjamo, uspešno izpeljal v korist nas, ki živimo v Soboti, tudi naprej. Sami si želimo, da Murska Sobota, poleg tega, da se hitro razvija v prihodnje, da končno postane pravo regijsko središče, ki ga bodo kot regijsko središče razumeli tudi vse ostale občine, ne samo mi, ki živimo v Murski Soboti. In tisto, kar je prednost Damjana Anžela, je, da ob tem, da ga podpira v celoti in mu nudi vso potrebno pomoč dr. Aleksander Jevšek, da je ob njem vsa ekipa, ki je pa dr. Aleksandru Jevšku stala ob strani in tudi njemu omogočila ta hiter razvoj našega lepega mesta v prihodnje. In zato vas vabim, da našega kandidata na glasovalnem listu obkrožite. Vabim pa vas, da obkrožite tudi predlog svetniške liste Socialnih demokratov, saj dober župan potrebuje ob sebi močno svetniško skupino. Dr. Timi Gomboc je predstavil potek kampanje socialdemokratov na lokalnih volitvah. Kampanja socialnih demokratov za županske in svetniške volitve se je začela. V njo vstopamo s pozitivno energijo in prepričanjem, da bomo uspeli. Zakaj? Ker imamo kaj za pokazati v zadnjih 2 mandatih, se nam zdi, da smo vredni ponovnega zaupanja, kjer bomo še naprej skrbeli in uspešno nadaljevali razvoj mestne občine Murska Sobota. O vseh naših aktivnostih vas bomo sproti obveščali preko družabnih medijev in vseh ostalih kanalov. Vas pa danes na tem mestu že povabim na martinovanje, ki ga bomo organizirali 11. novembra s pričetkom ob 9. uri na ploščadi pred restauracijo Zvezda z našim kandidatom za župana Damjanom Anželjem in ostalo ekipo svetnikov. Občinska svetnica in kandidatka liste kandidatov Socialnih demokratov za člane mestnega sveta na lokalnih volitvah Vlasta Veren je z mnenjem in pogledi na prihodnost občine takole predstavila kandidata za župana in listo kandidatov socialdemokratov za člane mestnega sveta. Ponosni smo na Expano, ponosni smo na prenovo mestnega središča, prenosni smo na infrastrukturo, ki se gradi iz centra navzven, ponosni smo na to, da smo življenje ponovno vrnili v center mesta in da bomo z temi deli nadaljevali. Zdaj, ko smo sestavljali kandidatno listo, pravzaprav jaz pri sebi nisem imela nobene dileme, da ponovno kandidiram in želim dati svoj mali prispevek k nadaljnjemu razvoju mesta in primestnih naselij. Sem pa izjemno vesela, da na našo kandidatno listo vstopajo mladi ljudje, novi ljudje, ljudje, ki bodo z svojimi idejami dejansko v mesto prinesli tudi mladost. Prepričana sem, da naš novi župan bo nadaljeval s tem delom. In veliko ljudi me sprašuje, kdo pa je ta mladi fant. In tisti moj prvi odgovor je, to je pošten človek. Zdaj, jaz upam, da v tej državi poštenost še nekaj velja in našemu Damjanu dejansko želim, ostani tak, kot si, pokončne drže in uspeh je naš. Robert Žižek, še eden od kandidatov za občinskega svetnika, se je predstavil. Kot sami veste, naredilo se je kar precej v tem prejšnjem mandatu. Nekaj nam je sicer ostalo, seveda, nekaj nam je pač zablokiral malo COVID in to, ampak mislim, da bomo stvari speljali do kraja, ker se zadeve postavljene dobro in s tem tudi podpiram gospoda Damjana, da bo nadaljeval to zadevo, kar smo do zdaj delali in upam, da bomo lahko stvari speljali do konca, kot smo si jih zadali. Zato sem se še enkrat odločil, da bom kandidiral, pa da nekaj doprinesem tej zadeve. Ob zaključku predstavitve liste kandidatov socialdemokratov za člane mestnega sveta Murska Sobota je kandidat za župana mestne občine Murska Sobota vse občanke in občane povabil na lokalne volitve ter zaključil.
skupaj naprej za Mursko Soboto.